Termoelektrarna Šoštanj je pred stečajem, da 35 tisoč ljudi v Šaleški dolini ne bi bilo pogrevanje, bo pomagala država. Tež bo postal javna gospodarska družba. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Da 35 tisoč ljudi v Šaleški dolini bi lahko ostalo brez ogrevanja, Termoelektrarni Šoštanj brez pomoči države z novim letom grozi stečaj. Da ne bi prenehale delovati in da prebivalci ne bi bili v hladnih domovih, bo država Tešu zagotovila dobrih 150 milijonov evrov pomoči. Hkrati pa ga bo skupaj s premogovnikom Velenje izločila iz skupine Holding Slovenske elektrarne in preoblikovala v javno gospodarsko družbo. Minister Kumer je danes povzročil pravi pretres z oceno, da je ključni steber slovenske energetike Termoelektrarna Šoštanj tik pred stečajem. Ta naj bi samo prihodnje leto pridelal več kot 150 milijonov evrov izgube iz poslovanja. To pomeni, da je s 1. januarjem 2025 ogroženo ne samo proizvodnja električne energije iz naše največje elektrarne, ampak predvsem, in to je tisto, kar od mene, od ministra pristojnega za energetiko, zahteva takojšnjo ukrepanje, in to je ogrevanje ljudi, ki živijo na tem področju, se pravi v Savinjsko-Šaleški dolini. Izguba Teša namreč ne bi ogrozila same oskrbe z elektriko, sredi zime pa bi ogrozila ogrevanje več kot 35 tisoč ljudi v Šaleški dolini. V premogovniku Velenje bi brez dela ostalo do 2000 zaposlenih, težave bi nastale tudi pri odplačevanju preostalih skoraj 300 milijonov evrov posojila do Evropske investicijske banke. Tež že vse skozi posluje na robu rentabilnosti in ga je umetno pri življenju ohranjala krovna HSE. Poslej pa to ne bo več dovoljeno. In s vsemi pravnimi in davčnimi svetovalci, ki smo preigravali, so nam povedali, da ni več možno upravičevati, da je to tržna cena. To bo pomeni, da bi lahko bilo to obravnavano, če bi dali Tešu pokrivali stroškovno ceno, bi bilo to obravnavano kot nedovoljena državna pomoč. Zato so v krovni družbi Holdingu HSE pripravili načrt. Zato se je pokazala ta možnost, ki so jo tudi v Slovakiji podobno uveljavili, da se Teš umakne s trga in primarno deluje za zagotavljanje toplote v Šaleški dolini. Proizvodnja elektrike, ki bi sledila tem proizvodnji toplote, pa je kot neke vrste stranski produkt. Tak načrt pa bi menda lahko in bo morala podpreti država. Za prihodnje delovanje tako imenovane termodivizije, se pravi družbe premogovnika Velenje in Termoelektrarne Šoštanja, bo potrebno zagotoviti zagotovo javna sredstva, zato vam napovedujem poseben sprejem interventnega zakona. Minister Kumer namreč obljublja, da posledic ne bodo nosili prebivalci Šaleške doline. Zagotavlja pa, da se bo trudil, da stroškov ne bomo krili niti davkoplačevalci. Marko Velenko, zvali prebivalci v Šaleški dolini? Ja, ne, vodstvi Termoelektrarne Šoštanj in premogovnika Velenje se na naše klice danes nista odzvali. Lokalne prebivalce pa seveda skrbi usoda dveh regijsko tako pomembnih podjetij. Skrbijo jih tako delovna mesta, predvsem pa nevarnost, da bi sredi zime utegnili ostati brez ogrevanja. Od Teševe toplote je namreč odvisni kar okoli 35 tisoč prebivalcev Šaleške doline. Minister Kumer jim sicer zagotavlja, da se to ne bo zgodilo, ampak o odmiku od premoga govorimo že leta, pa sta tako prestrukturiranje celotne regije kot zapiranje premogovnika Velenje še vedno povsem nedorečeni odprti temi. Poglejmo pa, kaj sta nam danes o tem povedala župana Šoštanja in Velenja. Z vidika lokalnih skupnosti je stečaj nedopusten. Ob dejstvu, da proizvodnja elektrike od tega je odvisno posredno preko 2500 delovnih mest. V vsakem primeru pa tudi, če je interventni zakon nujno potreben in če je ali bo sprejet, je ključno to, da sta pri tem sprejeta ali pa istočasno sprejeta dva pomembnejša zakona za našo dolino, za pravičen prehod. To je zakon o zapiranju premogovnika Velenje in zakon o prestrukturiranju naše regije. Kaj se torej zdaj obeta Tešu in premogovniku Velenje? Ja, pravzaprav se danes ni zgodilo nič posebej novega. Tež namreč umetno ohranjamo pri življenju že dolgo in pravzaprav edino, kar se je danes res spremenilo, s podobnimi zgodbami se namreč ukvarjamo že približno vsaki 2 leti, no edino, kar se je danes res zgodilo novega, je to, da bo država sicer morala Tešu pomagati še naprej, mu pa ne more več pomagati na način, kot mu je doslej. Zato je potrebno to termodivizijo Teš in premogovnik Velenje izločiti iz Holdinga Slovenske elektrarne in jo umakniti iz tržne dejavnosti.
dejavnosti. Zato ta obrat. Doslej Teš namreč proizvajal elektriko in poleg tega še toploto, poslej pa naj bi bila njegova primarna naloga zagotavljati toploto, elektrika pa bi postala nekako posredna, postranski proizvod. Zato ta obrat, ki se mora zgoditi do novega leta, ampak s tem bo državi omogočeno, da bo Tešu še naprej zagotavljala državno pomoč, ki ne bo v nasprotju z evropskimi pravili. In država mu bo morala zagotoviti okoli 150 milijonov evrov na leto, za katere minister Kumer zagotavlja, da jih bo vsaj poskušal dobiti z dodatno obdavčitvijo dobičkov drugih energetskih podjetij. Čeprav je tudi to zgolj začasna rešitev, pa utegne nekoliko pospešiti tisti ključni temi, ključni vprašanji, ki sta zapiranje premogovnika Velenje, ki se mora začeti najkasneje leta 2033 in celotno prestrukturiranje celotne regije. Hvala lepa. Nova pretresljiva vest iz našega Setur. Z vami sta Petra Krčmar in Jani Muhič. Dober dan želim. In dobrodošli. Razvpiti Teš je pred stečajem. Samo 6. blok, povezan z eno največjih korupcijskih afer v zgodovini Slovenije, nas je davkoplačevalce stal 1,5 milijarde evrov. Bo 36 tisoč gospodinjstev sredi zime ostalo še brez ogrevanja, bo spet potrebna državna pomoč, spet torej denar davkoplačevalcev. In kaj predlaga minister Kumer? Ogroženih je 2500 delovnih mest, grozi velika socialna bomba. Na zaprtje v Šaleški dolini ne bodo pristali. Alarm v trboveljski... Saga o Tivoli Teš je torej tik pred stečajem. Samo 6. blok, povezan z eno največjih korupcijskih afer v zgodovini Slovenije, nas je davkoplačevalce stal 1,5 milijarde evrov. In ne le, da je zelo draga elektrarna, hkrati je edini vir ogrevanja za več kot 35 tisoč prebivalcev Savinjsko-Šaleške doline. Na Ministrstvu za okolje, podnebje in energijo ocenjujejo, da bo termoelektrarna prihodnje leto poslovala z izgubo višine med 150 in 200 milijonov evrov in da se brez ukrepanja Teš, z njim pa tudi seveda premogovnik Velenje, lahko skupaj potopita že v začetku prihodnjega leta. Bo prebivalce Šaleške doline po zimi torej zeblo? Za ogrevanje bomo našli rešitev, je danes obljubil minister, a spet brez državne pomoči Tešu ne bo šlo. Bo državi uspelo preprečiti ta stečaj? Mark Vidrih. Dobrih 8 let potem, ko je 6. blok termoelektrarne Šoštanj pridobil uporabno dovoljenje, kar naj bi Tešu omogočilo podaljšanje proizvodne električne energije na leto 2054, je največja slovenska elektrarna kolosalen spomenik korupciji in edini dobavitelj toplotne energije v Šaleški dolini očitno tik pred stečajem. Kot minister sem bil obveščen s strani holdinga slovenskih elektrarn, da je finančno stanje družbe Termoelektrarne Šoštanj takšno, da vodi v resne insolventne postopke. Da ima Teš resne finančne težave je sicer znano že leta, a da je do zdaj z odkupnimi cenami elektrike nad vodo lahko držala lastnica, torej družba HSE. Od 1. januarja prihodnje leto pa ne moremo več po istih metodah, kot smo v preteklosti, zagovarjati, da je cena elektrike, ki jo dajemo Tešu in ki pokriva stroškovno ceno, tudi tržno upravičena. Šlo bi namreč za nedovoljeno državno pomoč, pojasnjujejo na holdingu Slovenske elektrarne, to pa poenostavljeno pomeni, da bi se od 1. januarja prihodnje leto v Teš stekalo premalo denarja. To pa pomeni, da bi uprava Teša in premogovnika, ker bi zaznali, da ne pokrivajo več stroškovne cene, morali sprožiti vse ustrezne postopke, ki pa seveda bi potem v končnem primeru tudi vodili v sam stečaj obeh družb. A stečaj ne pride v poštev, je bil danes jasen minister Kumer. Odsotnost oziroma zaprtje ali omejevanje ogrevalnega vira bi zlasti v zimskih mesecih predstavljala nepredstavljivo in nedopustno tveganje za več kot 35 tisoč prebivalk in prebivalcev Šaleške doline. Kako bo torej država preprečila stečaj, poskrbela za ogrevanje in zakrpala globoko finančno luknjo, ki bo v prihodnjem letu predvidoma znašala med 150 in 200 milijonov evrov? Da se strošek ne prevali na ljudi iz doline ali tudi na davkoplačevalce, bom naredil vse, kar je v moji moči, da se za ta namen primarno uporabi
dobičke energetskih podjetij. Kot so si zamislili na HSE in ministrstvu, bi družbi TEŠ in premogovnik Velenje iz holdinga slovenskih elektrarn prenesli na državo, na ta način TEŠ izločili iz trga in ga prestrukturirali v neke vrste javno službo, ki bi obratovala zgolj za pokrivanje toplote, elektriko pa proizvajala kot stranski produkt. Na ta način bi se v družbo legalno lahko stekali tudi dobički energetskih podjetij. Za prihodnje delovanje tako imenovane termodivizije, se pravi družbe premogovnika Velenje in Termoelektrarne Šoštanja, bo potrebno zagotoviti zagotovo javna sredstva, zato vam napovedujem poseben sprejem interventnega zakona. Več bo znano v prihodnjih 2 do 3 tednih, zagotavlja minister in dodaja, da morajo za preprečitev stečaja interventni zakon in prenos na državo izvesti še v letošnjem letu. In kaj na te napovedi ministra pravijo v Šaleški dolini, kjer bi ob morebitnem zaprtju odjeknila tudi socialna bomba? Velenjskega župana pojasnila ministra Kubra očitno niso prepričala, saj kot pravi je na mizi več vprašanj kot pa odgovorov. Na scenarij, ki bi pomenil zaprtje brez jasnih zagotovil vlade, kako bo izvedla prehod, pa, opozarjajo v Šaleški dolini, ne bodo pristali. Kljub temu naj bi že iskali rešitve, kako v prihodnje zagotavljati nemoteno oskrbo s toploto. Ob očitno zdaj res dokončnem potopu megalomanskega projekta, polnega korupcijskih afer, so se oglasili tudi okoljski aktivisti in s prstom pokazali na politiko. Več Tadej Grešovnik. Neinvesticijam zdi se zgolj finančna in ekološka polomija namesto bogatega holdinga slovenskih elektrarn, ki je denimo lani ustvaril skoraj 400 milijonov čistega dobička, naj bi TEŠ zdaj reševal SDH. Tudi po oceni velenjskega župana nenavaden manever, ki pa bržkone ne bo preprečil nadaljnjega poglabljanja že tako globoke luknje v blagajni šoštanjske termoelektrarne. Očitno je v našem sistemu nekaj hudo narobe, da holding slovenskih elektrarn na eni strani ustvarja več 100 milijonski dobiček, na drugi strani pa seveda termoenergetske družbe iz Šaleške doline delajo zgubo in zame kot energetika, pa tudi kot navadnega občana v Velenju, seveda mi je to težko sprejemljivo. V Šaleški dolini od vlade zahtevajo, naj uresniči obljube in zakoni poskrbi za regijo, ki je še kako odvisna od TEŠa in premogovnika. Denimo, ko gre za ogrevanje, ne nazadnje, tja se na delo vsakodnevno vrača 2500 delavcev. Več vprašanj žal kot odgovorov in pričakujem, da bomo v naslednjih tednih pridobili strokovne, kvalitetne odgovore, predvsem pa zagotovila, da Šaleška dolina tukaj ne bo puščena na cedilu in da bo konec koncev zaposleni imeli zagotovljeno socialno varnost. Pod Pahorjevo vlado realiziran več kot milijardo evrov vreden nasedli energetski projekt so, spomnimo, tako rekoč neprestano spremljale še korupcijske afere. Epilog pa je danes takšen, tako okoljski aktivisti, kot smo napovedovali pred desetletjem. Vsakokratna politika pa je, še poudarjajo, povsem preslišala naša opozorila. Da je projekt ekonomsko sporen. Pozivali smo k uvedbi moratorija, k pripravi nekega trajnostnega energetskega scenarija, ne nazadnje tudi smo pozivali k odstopu države od državnega poroštva. In odziv politike na vse to je bil ničelen, kot da ta denar, ki ga manjka že za osnovne družbene sisteme, kot so zdravstvo, šolstvo, varovanje okolja, bo sedaj namenjen v bistvu odpravljanju napak neodgovorne politike. Kako naprej v Šaleški dolini že iščemo načine, tako župan, da zagotovimo alternativni vir ogrevanja, saj, kot dodaja, prebivalci ne smejo in ne morejo biti odvisni od volje vsakokratne politične garniture. Osebno sem na stališču, ki sem ga tudi večkrat javno povedal, tudi konec koncev ministru, da nažalost nekega energetskega koncepta v državi nimamo. Pred nami pa je nov mega infrastrukturni projekt, torej izgradnja drugega bloka jedrske elektrarne Krško. Tukaj nas pa lahko zares zelo skrbi. Zakaj? Gre za 10-krat večjo investicijo, zato imamo stališče, da naj se JEK2 financira izključno zasebnim kapitalom. A pot do tja je še dolga, še prej bo verjetno potrebno odgovoriti na vprašanje, kako vse bolj pogostih špekulacijah po zaprtju TEŠa nadomestiti električno energijo. V Šoštanju namreč še vedno ustvarijo približno četrtino vse proizvedene elektrike v Sloveniji.
In medtem, ali bo finančni minister Klemen Boštjančič pri prvem paketu davčnih sprememb moral popustiti kritikam? Medtem ko